Povedal vam bom eno zgodbo. Zgodbo o tem, da sem premagal bolezen imenovana rak. Hodgkinov limfom zadnjega stadija oziroma četrtega stadija. Kadar sem prvič izvedel za to bolezen sebi, sem dejansko bil v šoku. Saj sem star komaj 26 let in kako je to možno, da imam že to nesramno bolezen. Podrl se mi je svet. Začel sem razmišljati, da je moje ime vpisano v pogubo, da sem življenje ustavila in da nimam več dovolj časa. Bil sem v tako globokem obupu, da če do sedaj nisem bil pripravljen nekaj stvariti zase. Na primer, da nisem dosegal zastavljenih ciljev. Iskal sem odgovore pri zdravnikih, zakaj se je to zgodilo, da imam raka na bezgavkah po celotnem telesu in še sami niso vedeli vzroka ter našli pravega pojasnila za to. Preden sem odšel na kemoterapije, sem že ležal v bolnišnici, kjer so me čakale razno razne preiskave, dokler niso bili izvidi jasni in glasni, da imam rakaste celice posod po bezgavkah. Predtem sem seveda shujšal iz 85 kg na 64 kg v 3 tednih. In hvala Bogu je moja zdravnica me pošiljala na vse možne preiskave, ki sem mi še dan danes hvaležen. Že ko smo izvedeli kruto resnico, da imam bolezen, ki je strah ter trpet v vsakem človeku imenovana rak, Hodgkinov limfom, so me že tako naslednji dan poslali v Ljubljano, kjer so največji strokovnjaki v tem področju. Čeprav sem še enkrat moral dati skozi vse preiskave, vključno z dvema operacijama, odvzem bezgavke in vstavitev venske valvule. Sem bil že tako hudo utrujen od bolnišnic do zdravljenja in na vse zadnje še od več neprespanih noči. Imel sem dovolj. Večinoma ljudi, ki me poznajo in ko so izvedeli, so mi govorili ter svetovali, kaj naj vse jemljem. Da to zdravljenje dejansko ničuje telo. Imel sem dovolj. Po prvem ciklusu kemoterapije sem se končno vrnil domov za 2 tedna. Medtem so prišli stranski učinki, ko mi je imunski sistem dobesedno propadel in sem moral spet oditi v bolnišnico, kjer sem bil dobesedno zaprt med 4 stenami, brez televizije, brez izhoda, da bi si krajšal čas. Vsaka minuta se je potem vlekla, kot da bi bila 1 ura. Imel sem dovolj. Po noči sem bil pripravljen postaviti svojemu življenju konec. Hotel sem si narediti samomor. Bil sem pripravljen se vreči iz zelo visoke stavbe, hotel sem se udati, ker nisem več moral prenašati bolečin kot fizičnih, tako tudi psihičnih. Nisem več moral prenašati samote ter pomislekov in negativnimi mislimi, ki so mi skoraj oprale možgane. Da nisem nikoli nikdar bil dovolj dober za vsakogar. Čeprav mi je družina govorila nasprotno. Z mislimi, da me doben ne pogreša, nima rad, kaj šele, da bi se kdo bil zmenil za me. Z mislimi v vednost, da besede, podpora in objemi njihovih pretočenih solz me ne mora umiriti ali zaceliti. Svojemu umu sem že imel prepričanje, da za me ni več upanja in vere še toliko manj, kaj šele izhoda. Soditi sem si hotel, ker v tistem trenutku, ki jih večina ljudi govori, da imamo minuto adrenalina, kadar nam prekipi, ne vidimo več izhoda, ne vidimo več luči upanja, da zmoremo. Čeprav sem do takrat bral pozitivne misli, motivacijske knjige, poslušal motivacijske govore, me je kljub temu premagal strah. Strah, ki v bistvu sploh ne obstaja, temveč je to zgolj naša iluzija, kreirana v naših lastnih mislih, ki sprošča ta negativizem v negativno energijo, ki vpliva bolj na naše telo oziroma na več organov v našem telesu. Sedel sem že na robu okna, pripravljen na odskok v mislih, da naj obupam, ker me bo to ubilo tako ali drugače. Takrat v tisti minuti me nekaj zastavilo pri samomoru. Spomnil sem se na svojega predragega nečaka, ki sem se samemu Bogu zaobljubil, da bom njegov krstni boter. Spomnil sem se trenutke, kako hudo so bili veseli moji domači, da sem prišel nazaj domov in kako je zlasti bila moja psička vesela, da me je končno videla po skoraj 1 mesecu. Psička, ki me je izbrala za gospodarja.
Spomnil sem se zaskrbljenih besed mojih prijateljev, ki nikakor še niso dojemali te krute novice in sem jih moral tolažiti jaz, kakor oni sami mene. Spomnil sem se odziva iz socialnih omrežij, kako močno me podpira k zmagi in verjamejo vame, če tudi jih nisem najbolj poznal osebno. Spomnil sem se pozitivne besede, ki mi jih je izrekla 4-letna deklica, ki sem jo spoznal v onkološkem inštitutu. 4-letno deklico, ki je imela tumor na malih možganih, mi je izrekla naslednje pozitivne besede. Hej, vse bo še v redu. Nič te ne rabi biti strah, zato so zdravniki, da nas pozdravijo. Na vse zadnje pa se spomnim besed mojega očeta, kadar je na tisti dan izvedel, da imam raka. Dragi moj sin, zakaj v imenu Boga ni to mene doletelo, ko sem star preko 50 let? Zakaj morate na tem krutem svetu nastradati mlajši? Veste, besede so močnejše kot bilo katera dejavnost v vsem človeštvu. Besede se ti lahko vtisnejo vate, kakor tatu v naši koži, kar pomeni zavedno. Oče mi je prav tako dejal, ti si moj sin in vem, da zmoreš ti to prestati. Še večkrat si mi dokazal, da v življenju znaš premagati ovire le, če imaš svoj namen in cilj. Takrat, ko sem se spomnil vseh teh besed spodbud, sem odstopil nazaj od okna s ciljem, da ko premagam to zahrbtno bolezen, bom širil upanje in vero med ljudmi, ki prestajajo to. Ampak vidite nekaj, vsi iščemo upanje. Vsi imamo slabe ter dobre dni, ampak kadar nam nekaj spodleti, bolj ali manj iščemo izgovore ali nekoga, ki bomo rekli oziroma se izgovarjali, da za to situacijo je kriva ona ali on ali bilo kdo ali situacija, da to prenašamo na druge. Ampak ali se kdaj sprašujemo, kako daleč lahko gremo, kadar nam zmanjka upanje? Takrat se pojavi vera in če zmanjka vere, se enostavno ne upamo več vprašati samega sebe, ali je še vreden naš obstoj. Mi vsi smo ujetniki svojih lastnih misli, kajti predstavljajmo si, da so naši možgani ena velika zaporniška ječa in smo mi v njej sami in vsaka negativna misel je en dodaten ujetnik. In več kot imaš negativnih misli, več dodatnih ujetnikov se ti bo pridružilo oziroma pojavilo ter te potolklo dol do obupa, ker bo zmagal tvoj strah in se temu uresničil, ki vodi do depresije, živčnega zloma in tako dalje. Ampak če pričneš v stanju strahu pridobivati kanček upanja, se bodo tudi temu v tebi prebujali pozitivne misli, ki vodijo do tvoje vere oziroma poguma in ko se prikaže pogum, tam nastane tudi svoboda. Svoboda, ki te vodi do zmage. Moramo se pa zavedati temu, da smo se čisto vsi rodili kot zmagovalci. Vse smo prehiteli na milijarde tekmecev, da smo prijokali na svet. Ampak moramo se le zavedati, da si nismo rodili samo z upanjem, da nas bo sprejela oseba, ki nas prva nežno objame ter poljubi. Naša mama. Ne. Rodimo se tudi z bolečino, kjer zajočemo za upanje, ampak ko rastemo in rastemo in ko pridemo v obdobje, kjer mislimo, da imamo mi vse prav, takrat moramo mi biti tisti bojevniki, da izpustimo ščit in se borimo dalje s svojim mečem, da izpopolnimo cilj, ki se borimo zanj, ker lahko pridemo kljub oviram do svojega želenega cilja. Če pa bomo držali ta ščit in prejemali udarce življenja, ki nas bo vedno tolklo dol, bo prej ali se ta ščit počil in nas bo življenje ranilo. Zakaj to govorim? Vem, da daje malo čudne primere, ampak takšno življenje zna pač biti. Vsi enkrat naletimo na to bolezen, prej ali slej ali večina. Ampak hočem povedati nauk, zakaj se nisem udal temu. Nisem se udal temu, ker sem opazil, kako močan sem in kako lahko širi moje upanje za druge ljudi preko moje zgodbe. Res, da nisem popoln, da sem premagal to, verjemite, še zmeraj sem v bolečinah. Ampak sem hvaležen življenju, da mi je dalo odgovor, ali bom kdaj srečen. Ne samo, da mi je dalo odgovor, da bom srečen in me bo dalo na preskušnjo, temveč življenje mi je dalo ponovno priložnost. Veste, v našem življenju pridejo stvari, ki jih ne moramo spremeniti,
temveč živeti z njimi. Čeprav se je to zgodilo meni v tako mladih letih, sem pripravljen se soočati s tem. Kajti vse se zgodi z razlogom brez naključij. Ampak najbolj srečen sem bil, ko sem dobil pismo, da psevanja niso potrebna. Takrat po zadnji terapiji sem se zavedel, da je vredno živeti za vsako malenkost. Ne samo na to, da paziš nase, temveč da ceniš to, kar imaš. Kajti sploh mi, mlada generacija ter ljudje, nasploh jemljemo zdravje kot samoumevno. Ker se preč koncentriramo na stvari, ki bi jih bili imeli, kot pa na stvari, ki jih imamo, kot so topel dom, topla hrana, družina in vse, kar temu pripada. Ampak ne, koncentriramo se raje na stvari, katere bi raje imeli, ki jih ima drugi, ne zavedamo pa se, da je največje bogatstvo le zdravje, ampak žal to jemljemo kot samoumevno. Včasih moraš imati življenje kot deževen dan, ker po dežju vedno posije sonce. V življenju pa temu dajem primer, da kadar preskočimo oviro, dosegamo cilj. Ovira pride in odide. Enako kot pri dežju, pride ter odide. Bo dovolj, če vam povem, da je nekoč bil največji hrast le en majhen želod, ki je padel na trdna tla, pa se je kljub temu pobral in rastel dalje. Kot ta primer sem jaz, nisem se več vdal, temveč sem strajal, ne samo, da sem svojo družino razveselil, ampak da sem dajal ter dan upanje ljudem, ki prestajajo to bolezen in jim hočem dati vedeti, da morajo verjeti vase. Draga preteklost, hvala ti za vso preizkušnjo in draga prihodnost, pripravljen sem.